push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Občutek moraš imeti za to, ne vem, moraš biti zelo natančen, potrpežljiv, skoncentriran, mirno roko, pa tudi moraš imeti malo občutka za risata. Ker sem se jaz učil, sta si bila res zelo podobna. Ne? Oba dva sta bila sklerozna, mirne roke, živce velike, a ne? Potrpežljivost. Jaz sem se učil v Zagrebu. 14 dni, po tam 10 ur. Prvi teden je bolj higiena, kako se dela vse skupaj. En teden se pa je tetovira. Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. Zdaj moderno tribal. To je to, kar je črno, a ne, tako kao jaz, na primer, ker nima nobenega pomena, pa da dobro izgleda. A ne, danes je lahko tudi sam ukras in ni treba, da ti kaj pomena. Ni treba zdaj, da si čisi pa škorpijon, da si još pa škorpijona dal, lahko se daš tudi kaj drugega, pa ti dobro izgleda. Različni motivi, od rož do živali raznih, fantazijske, pravlične, vse živo. Piercing je lahko kjerkoli, sam ni pameten kjerkoli, da je, a ne. Se pravi, večinoma je to jezik, pod ustnico, obrv, nos, bradavica, popek, ušesi, razni deli ušes, tle vzgori, nižji. To je pa to, Madonna, tukaj si tudi dajo, zelo moderno zdaj. Negativne vrmeni hrbtenica, oči trpijo, nenormalno, a ne. Zmatram si, kaj dela z ljudmi zvečer, psihično in fizično. Za konc bi lahko sam še to povedal, da najbolj kar je pomembno, ne, kdor se odloča tetoviranje ali pa za piercing. Sproščeno pride sem, pa fajn poslušati, kako je treba skrbeti, ker tudi bolečina ni, ne vem, kva huda, kaj pa vsi tako reče, da so vsi več pričakovali, a ne.